Že dolgo časa niso imeli na testu Forda in iz Ford Slovenije se nam je rekel, fanta, je dosta probala že ST-Line, ST pa Active Festo, pa če bi probala še Titanium in sva rekla pač zakaj pa ne, ampak tale Titanium skriva nekaj posebenega oseb. Pa čakajte in pa gledajte zakaj. Pa predn rima, v bistvu se najprej pogledamo, kaj Titanium paket vključuje oziroma v čem se razlikuje od paketa ST-Line pa Active, ko smo jih že imeli na testu. Tale Titanium paket je taka luštna izbira, zato ker je v bistvu tako vsestransko uporabo, ni neki športno naravnan, ampak je tako bolj uglajen. Tale rubi rdeče barva avto res ful dober poživi, tiste kromirane letvice okrog stekel so lep dodatek, pa še 16-palčna platišča mu tudi ful pašejo. Ampak zdaj si pa pogledamo sprednjo masko oziroma mal bližji. Tukaj najbolj sekajo ven teli polni ledžer ometi, ki ima še tako temno ohišje in pač po noč res dober svetjo. Škoda je sem, ker mehlenke niso led, ampak so še halogenske, ampak nič hudega. Poj pa tukaj za mano še tale kromirana maska, ki so že zandražen večkrat pojela, da izgleda kot kiš Aston Martin in temu avtu res paše. Smo že kar navajni, da je festica taka agresivna, čeprav tale res uhlajena. Na zadnjem koncu feste sicer brez kakšnih posebnosti, vsaj v primerjavi s tisto ST-Line ali pa Active, ampak moram pa pohvaliti, da v bistvu vse feste imajo tak lih mal podaljšen strešni spoiler, ker večina avtov se v bistvu tak dol za ključ pri fest, pa še zmeri stavljajo na kanček športnosti. No, je pa ena stvar, kaj nima lih vsaka festa, tale ima poleg EcoBoost oznake še napis hibrid. A pa je to pravi hibrid? Dajmo še malo počakati. Pa pred rima na motor si moramo nujno pogledati še notranjost, nad katera so oba zandražem že navajena, navdušena, res je taka enostavna, pregledna, pa ful se hitro navadiš na njo. Usnjen multifunkcijski volan, ki spodaj ni prerezen, zato ker ne gre za kakšna športna različica. Tukaj imamo v bistvu kombinacije pol digitalnega pa analognega zaslona. Pri digitalnem lahko zbiraš različne poglede. Tudi tale hibridni meter, o katerim bo bil kasnaj lih par besed več. Tale zaslon oziroma tale velik zaslon je nama že res precej poznan, SYNC 3 sistem, všič mi je, kam v bistvu tale deljen prikaz za navigacijo, telefon, pa radio oziroma pač karkoli poslušaš. Spodaj imamo nastavitve, klimatske naprave, gretje sedežev, gretje volana, pa še tole hitro odmrzavanje sprednjega stekla, ki pride po zim ful prav. Zdaj pri teh 30 stopinjah pa ne, ampak po zim imaš pa tistih 15 sekund, 30, mislim, da je nekaj taha, so enkrat štopala, pa je otaljeno in sem šibaš na šiht. Spodaj pod očiso šeststopenskega ročnega menjalnika imamo še par gumbov, tale je za izbiro voznih profilov, kjer lahko zbiraš med normal, eko, sport, pa imaš izklop start-stop sistema, tale te sredinski ti pa pride prav po zim, da nimaš kakšnega konstantnega spodrsavanja oziroma da ti elektronika ne posiha, če se kam zakupljaš, pa lažje ven pol prideš. Zdaj pa končno še par besed o sami vožnji po motorju. Gre za EcoBoost s hibridno tehnologijo, je blagi hibrid s kratico MHEV, to pomeni, da ima 48-voltno baterijo pa elektromotor in v ta baterija se v bistvu shranjuje zavorna energija, ki se v bistvu pri ostalih avtih zgubi, tukaj je pa shran in ta energija ti pol pomaga pri speljevanju ali pa pospešanju, da imaš v bistvu nižji porabo pa boljše emisije. Zdaj, kako pa sploh vidiš, da tale hibridni sistem v tem avtu deluje? Tukaj na tem digitalnem zaslonu imaš v bistvu prikaz hibridnega delovanja, se pravi na eni stran imaš tako mičkano baterijo, na drugi stran imaš pa tako kolo oziroma kolo z vetričem, ki ponazarja, da v bistvu to energijo ti porablja za pospešovanje oziroma speljevanje, na drugi stran pa baterija, ki se polni, se pravi, kadar ti zaviraš ali pa ko greš po klancu dol, pa spustiš gas, pač vidiš, da se ta stopca v bistvu premika ven ali pa v drugo stran. Pol je pa še ena stvar, pri tem avtu je rekuperacija ful občutna, to pa pomeni, da kaj ti spustiš gas, čutiš, da v bistvu motor sam zavira in je pri tem avtu je tu ful dober, pač ful dober dela. Edino, kar me pa moti je, da če daš recimo šport, način vožnje, da se ta rekuperacija ne zgubi, ampak tudi tam deluje in pri dinamični vožnji pa priznam, vsaj meni ni lih toliko pasalo. Pa pri tem avtu nisem rekuperacija, pa da se baterija polni pa porablja, ampak imaš tudi tole jadranje, to so že občutila oziroma so skrubala pri enih avtih in v tistem momentu, ko v bistvu ima avto možnost jadranja, se nekako motor zaostaja oziroma preniha delovati in nekako tiste glavne funkcije prevzame baterija. To je pa recimo na kišni vožnji tako po klancu na vzdol, ko v bistvu ne rabiš, nekako avto sam gre in pač čutiš, da je tako avto rata tako bel, nam reko lih lahko, ampak občutiš, da je motor tako mre bel v ozadje in je vse tiho.
pač ful je umirjeno in meni je to tak neverjetno. Pač všeč mi je, kam gre tehnologija, da gre v to smer, da lahko ti dva sistema skupaj delata, kadar pa res rabiš, pa sem zamenaš, pa še tale bencinska moč. V osnovi pa se pod pokrovom še zmeri skriva litrski trivalni EcoBoost motor, ima 125 konjskih moči, ki pa če res dober pa tihne je. Pa še ena stvar, ok, tale hibridni sistem ne omogoča kakšne samostojne vožnje na elektrika, so pa rekli, da v bistvu dodaje ne par newton metrov na ura, ni pa tudi dost, da bi rekel, wow, ta avto pa zdaj pa če res skuč. Ne, tukaj še zmeri vse, kar občutiš, je tist litrski trivalnik in EcoBoost, tale sistem je meni res všeč, z andražem so oba na temno dušena, poraba tega avta, 4,6 litrov, pa ne da bi se kaj matro, če bi se bel matro, bi lahko bila tudi tam 4,3, kukar je tudi v bistvu predvidena za ta avto, ampak 4,6 litrov je take vožnje, kaj da imam jaz pa navad, brez da bi ga kaj šparal, pač na robu omejitev, kvačeč boljšo. Tisti, kaj da imajo pri tem avtu 6 litrov, ne vem, kako vam to rata. Sama vožnja pa je pri tem avtu res udobna, pa zna se, da nekaj še športni paket opreme ali pa Active, luknje res dober požira, v ovinkih se pa občuti, da je pač lih ma bel meh, se ma bel nahiba, ampak tu še zmeri ne pomeni, da je z njemu ne boste uživali. Pač ja, avto je namenjen tako vsakodnevni vožnji za kamarkoli, ni pa zdaj, da bi se prav ono zapadil pa ovinkih pa rekel, ja, zdaj pa da ima tudi dinamično odpeljati, ne, za tisto imaš pa ST Line ali pa ST Fiesta. Pa prej, ko sem govoril na tajnosti, sem pa zabil izpostaviti še ena stvar, kaj ta avto ima, to je pa Bang & Olufsen sistem ozvočenja, kaj pa če res balano. Če zbirate Forda, zberte tudi to ozvočenje, ko vam pač ne bo žal res. To je najboljši dodatek, oziroma nam rekel, da je najboljši dodatek, pa en izmed boljših dodatkov, kaj lahko zberete pri teh avtih. Evo, pa smo na koncu na malo drugačnega vloga, zaradi tega, ker ni bilo Andraža, je bil tak malo bolj raztresen, a v naslednjem pa prideva spet oba. In se vidimo naslednji, subscribe-ajte, lajkajte, pa dejte kaj šerata, ne? Hvala, pa čau!